Taxi. Oba, te? Ma, dobro. In kakve ideje, in kak su ti kje kruznice? E, dobro. Te? Pa, najprej da učet. Ja, kak nam končo imaš? Dobro, ti imaš funkcija? Ja, imam. Glej, jo, tam je! Zdaj, vse je tudi tvoja punca, zdaj. Res je moja. Ne, ni. Ja, jaz sem... Ne, moja bolj pika, le, veš? Ja, kaj ti si nesramen? Ti pa še bolj. Ja? Petra, s kom si ti? Z mano ali z Rokom? Čak, da pokličem Petro. Petra! Olej, Tilen!